situacije, ki so se na koncu končale s tem, da se je stresel okvir gola, pa še recimo po ena priložnost na vsaki tekmi, to je priložnost. To pa so sedaj hude težave Slovenije, že vratar taj žnudar, ali tisti, ki ima težave, poizkus Angležev, ki so zelo hitro tokrat prišli v kazenski prostor Slovenije. Trebno biti iskren, vse bližje prvemu zadetku. Na nek način lahko rečemo, da je čudež, da ga še niso dosegli. Strel za Anglijo, 32. minuta se počasi bliža koncu. Ena podaja v kazenski prostor. Kimur na desno. Kia Noble, akcija dveh rezervistov Anglije, dobra podaja. A potem strel proti vratom. Vidimo, koliko je njega z 18. Zack Henry.